potovalka. Ja. Ko se odpravljate na pot, običajno ne veste, kakšno vreme boste imeli. Zato je dobro vedno vzeti kakšno stvar več, kot pa da bi vas zeblo. In običajno ste potem tudi presenečeni nad količino stvari, ki ste jih sploh spravili v potovalko. Nekaj takšnega velja tudi za Toyota IQ. Na prvi pogled mislite, dekle in njena torbica pa je že polna. V resnici IQ navduši s prostornostjo. Malo manj kot 3 metre dolgemu malčku se v notranjosti pozna, da je od večjega Yarisa ožji samo za 1,5 cm. Tako se lahko dva zelo udobno peljeta. Tale IQ je poseben tudi zaradi dodatne opreme, ki je neobičajno veliko. Najbolj izstopata na dotik občutljiva navigacija in samodejni brezstopenjski menjalnik Multidrive. Veseli ga boste, če boste v prometni konici ali če se vam res ne da predstavljati. Sicer je bolje izbrati 6-stopenjski ročni menjalnik, saj tako privarčujete 1200 €, pa še start in stop dobite. 1,33-litrski bencinski VVTi požene IQ-ja tudi do 170 km/h. Samodejni brezstopenjski menjalnik je kriv tudi za malo večjo porabo, tako je na testu porabil slabih 7 litrov na 100 km, z malo težjo nogo tudi precej več. Takšnih IQ-ja na naših cestah ne bomo videli mnogo. Ne zato, ker bi bil neprivlačen ali neuporaben. Glavna ovira je cena, saj točno takšen stane okoli 20 000. K sreči lahko dobite model z 2 sedežema in malce šibkejšim motorjem že za 13 000 in takšnih bo verjetno več.